zahodih poletnih strasti. Iskal sem na poljih te zrele prši, v zimah samotnih so voče sledi. Iskal sem zahodih te sončnih poti, v jutrani zari. Uspešno, čarovno so bile želje mnogo večje. Večje želje pa vam želi krajevna skupnost, Lavrica, enako tudi jaz. Mislim, da bo prihodne leto boljše, bolj uspešno, čeprav nam naša politika sicer obljublja slabše, mislim pa, da ne bo ravno tako. Še 15 sekund. Še 10 sekund. Še 5 sekund.